Zdaj, ko smo še čisto na začetku vloga, bom še hitro to rekla. Ko vam je, ko vas jaz nekaj vprašam, se počutim kot en izmed teh profesorjev na Zoomu. Ko profesor vpraša recimo neko vprašanje, ali pa učitelj kakorkoli, in jih je večina sam tiho. In je pol ful neprijetno, ker profesor pozabi vprašanje in tako 10-20 sekund je vse tiho in pol se en upogumi in ga reče. In tako se počutim, ko jaz znam eno vprašanje, da mi ga dogovorite in mi ga ne. Tako da, če gledate ta video, dajte se upogumiti in se pogovarjajte z mano. Hej, dobro jutro. Danes sem se zbudila malo kasneje, mislim, se ste opazili. Danes, ko sem spala in ko sem se vmes zbujala, se sploh nisem mogla zbuditi, ne vem točno, kaj je bila fora. Zdaj grem v DM, ker sem če nekaj stvari kupila in sem kupila narobe in bom probala vrniti. Upam, da ne bojo komplicirali, ker več načeloma pakonga je super, nič ni poškodovano, ampak ja, ne vem, kaj zavrnem, kaj ne, da bom probala iti menjati, ker nič ni bilo uporabljeno dejansko. Sam videla sem, da sem kupila umetne nohte, sem tipse, ne celotno noht. Tako da grem zdaj nazaj v DM probati menjati to. Upam, da mi bojo menjali. In potem bi mogla dan snemati, ampak si nisem naredila scenarija za true crime. Imam en true crime primer, ampak je pač, meni je bil ful zanimiv, ampak it's basically nothing happens and sem dobila pisma na dom. In po mojem pač to posnela, ker meni je bilo res zanimivo. Zdaj sva dobila iz trgovine od Ate, od Fanta, hrano. Se sploh ne vem, kaj smo ravno dobila. Pudinge. Ti so meni ful dobri. Pa ti Mercatorje, ne ti imam jaz rada? Aha, ja. Pa ena pošteta je noter. Random. Ok. Potem je pa še tukaj kruhec. Ojoj. To meni se zgleda tako grdo. A veš, ker je tako it's not aesthetically pleasing. Meso sva dobila mleto, sir in pa banane. To, kaj sva v bistvu tudi naročila, če nama lahko prosim prinese. Mandarince še imava. Še mandarine imava. Ja, to je to. Zdaj greva pa še sama po neke stvari. Danes kuhava lososa in riž. Zdaj, jaz delam riž, pa dela lososa. Ampak it looks so good, I'm so excited. Pa danes imamo prvič toliko, ponavadi, ko imamo lososa, imamo full mine. Danes imamo malo več kupila, tako da ja, so excited. Jaz si zdaj že res dolgo nisem nohtov nalakirala. Še enkrat sem jih prebarvala in zdaj so tak modri in roza. Ampak nisem z njih najboljše, tako da in mi je ful čudno. Ker, ja, pa nisem si jih najboljše spilila, ampak to je zdaj prvič, ko sem probala, tako da po mojem bo naslednjica na boljše, mogoče bom še jih malo popilila, ampak ja, to so ti iz DM-a, Kiss, te sem kupila, kao squared so, ampak so short nails, tako da niso preveč dolgi, tako da. Zdaj sem počistila kupalnico, koš, mislim, WC, tuš, vse, še tisto sem mogla odpreti in ven počistiti so svinjerijo, bl. Ful mi je smešno, wait. Ko moj računalnik odklopim od zaslona, na katerem ga imam, in mi pol zgleda ful veliki nekaj časa, če vam pokažem, zaradi tega, ker vmes pa sem časi na tablici. Mislim, vi po mojem ne vidite mene razlike, ampak meni se zdi, kot da je ful ogrom po tolkem času, ko ga odprem. Video vam posneta, posnela sem dva videa, oba sta sicer angleška, to pa zato, ker imam zdaj na tem mojem kanalu sem objavila že dva ASMR-a, pa preden bo ta video objavljena, mislim, da prije še en. In sem pač bila tako, ker ne morem zdaj sam našopati vam ASMR video. In sem se pač odločila, da bom objavila tudi na angleškega, da če vas zanima, bom vam linkala od spodaj angleški kanal, pa lahko grete še angleški ASMR pogledati, tam Jen Krofe, pa mislim, da kaže kao na telefonu. Tako da, ja. Zdaj pa bom pomalo gosilo. Od Fantata nam je prineslo čevapčiče. Kljub temu, da jaz načeloma tega ne jem tako ful, po mojem bom jedla malo.
To je pa v bistvu tudi to. Danes je sreda, imam še, fakt sem jaz zdaj, pa ga imam še ob 4, pa do kao 6, a kak imamo. Načal ima eno urniko do 8, a mislim, da imamo vedno do 6. Tako da ja. Sicer mislim, da ga videla mogoče vsaj dalje, da bomo videli. Pa mogla bi se začeti zapiske kmalo delati, zaradi tega, ker imam naslednji teden v ponedeljek izpit, pa v sredo izpit, mislim kolokvij. Teda si moram za to narediti zapiske, vse pripraviti in ja. Pa oprala sem dvojne oblačila, pa ene sem zložila, malo sem pospravila, kopalnico sem počistila, pridna sem bila ful. Danes, ko imam črne oge, če sem si make-up dost čistila, nemoj maj. Danes je zunaj minus 7 stopinja, tako da sem si zdala trak in ga imela preko uh. Pa masko itak, ker te dansko greje po zimi, vsaj mene. Pa še eno majico preko tega, pa še bundo. Mene je vzeblo, upam da. Dobro jutro, danes je že četrtek, oziroma ni glih jutro, ker sem že imela predavanja. Ampak me danes nek rano zakaj, ampak me ful zebe. In se mi zvuk ne da stati iz posle. Sem pa si danes naročila prek Asosa nekaj prek zaradi črnega petka, ko sem vam razlagala, da sem mogoče kupila nekaj oblačila. Pač ni bil najboljši timing zaradi vsega te situacije, ampak pač imam še nekaj našparano, pa rabljam oblačila. Tako da sem si naročila nekaj oblačil, pa še zdaj sem bila reznižena, da se je splačalo. To pa imam tudi edina stvar, ki bom jo naročila tak. Pol decembra bom pa po mojem še kupila darila. Za Božička pa to. Zdaj sem na zunaj na sprehodu na, ne vem, eni, drugi stopinji, jaz sem čist premračena. Hejla, sem dodala pauza. Začela sem kuhati, ker je ura že 12:30 in bom danes naredila kosilo malo prej, kot ponovadi. Ker gre fant pol delat in jaz imam še faks do 4 in pol bi se mogla očiti zaradi tega, ker imam jutri, oziroma na sedaj imam dva kolokija, to sem že tako rekla. Drugač pa, danes sem čudila nekako ful tak čudno, v jutru sem se zbudila, sem se mogla vremo premikati, kihala sem, celino sem jela zamašen, ampak ga okušam zaenkrat še, tako da, you know, po mojem sem zaradi tega, ker smo res skos doma in več nijaš kaj zadelat. Sem vas pa na Instagramu vprašala, da mi date neka vprašanja in vam bih, what, vam bom odgovorila malo kasneje na njih. Dobila sem jih kar nekaj, teda ful hvala. Pa se slišmo, ko jaz skuham. Ta ta, pač I love this iPad Air. Danes sem naredila modro in te blesčičaste, v bistvu sem za video, teda ne preveč gledat, ker zdaj look horrible. Gli snemala ASMR video in jedla sem tole in tudi moj fant, ki je tam zraven, ampak you know. In ja, če vas zanima več o tem, gledajte moj ASMR, ki je bil že objavljen v tem času, tako da. Glavno je za sprehod, jaz znam ta trak, ker okoli uh. Pa itak masko in gledam čisto, ko da bom nekoga oropala. Ale danes, ko bi narisala v centru, že tako je mesec, ne? Če ne več. Noro. Sploh ne vem več, kaj sem nazadnje vlogala, sem si glavo spet oprala, mislim spet, vse jim je čas bil. Danes mogla še en video posnet, da ga objavim, ampak še mi ni dalo, da si moram zdaj glavo posušiti pa posnet, pa editat pa ga potem objaviti, ker jutri pride ASMR video spet, mukbang, tako da moram iti zdaj to vse narediti. Posnela sem video, zdaj ga bom šla še z editat, potem bom odgovorila na nekaj vprašanj, ki ste mi zastavili. Zdaj glih editam, ampak se mi shranjuje video, tako da vam bom odgovorila na nekaj vprašanj, ki sem si napisala na post-it listek. In sicer, vprašanje, ki se največkrat pojavljajo, je bilo itak, kdaj bo true crime.
Zdaj, kdaj bo true crime, ne vem na pamet. Imam nekaj raziskano, nekaj čist mali primer, ampak ga še nisem objavila. Zakaj ni true crime? Razlog ni pač sem to, da ni časa, ker zdaj ga imam, malo več. Ampak je bilo v bistvu tudi fora zadnja nekaj časa, neko obdobje, sem zabila ful nek strah, pa ne pred samim true crime onglih, ampak ja, mislim se vedno me je bilo načaloma strah ful, da bi se mi ga naredilo, da bi mi kdo ga naredil in se mi je zdelo, da mi pač ful ta true crime ni pomagal pri tem. Ampak zdaj pred kratkem sem spet malo bolj pač padla v to in sem začela brati in raziskovati. Da bom naredila verjetno kaj, ampak se mi zdi, da sem rabila neko pauzo zaradi tega, ker jaz že itak sem ful pač prestrašen človek in me je ful vsega strah. In s tem, ko jaz se raziskujem, se mi ne zdi, da naredim sebi uslugo, ker me bo še samo bolj strah. In ja, tak da, sicer se mi zdi, da je v stanovanju mi boljše, ko pa mi je bilo v bajti, v hiši mi je bilo dost bolj strah, ampak ja, da zato ni bo true crime-ov, ne vem, kdaj bojo. Potem imam vprašanje, s kateri aplikacijo uporabljam za editanje video. Za editanje video uporabljam iMovie in pa Final Cut Pro. Oboje je na Apple specifično, tako da, ja. Mislim, da na Windowsu sem uporabljala neki Pineapple Studio, ko mislim, da mi je Alexeja pokazala, tako da honestly, ne vem, če še to spoh je, ali kaj je to. Teda druga vam ne znam predlagati. To je to najboljše, mogoče si pač pogooglate glede na vaš računalnik, kaj je najbolj primerno, vem pa, da ima tudi Windowsi, da ima že gor naloženo neki Movie Maker, kaj jo tukaj imavaš, I use Movie Maker for a long time. Ok, potem imam vprašanje, kako je Fox in nadaljavo, kako se s tem handlam. In predvidevam, da ta oseba ni videla tega videa, mislim vloga, moj vlogov, ker I'm holding on barely. Ni mi najbolj všeč tole celotna situacija, ampak kvačmo. Mislim, sicer online mi ni bad, samo se mi zdi, pač mi zdaj, ko imamo online, imamo še toliko nekaj drugih stvari, poleg itak kolokvijo, ki jih imam vsak teden. Mi smo imeli prej predmete, ki smo imeli kao dva kolokvija, čez celo let, semester in zdaj imamo tri, tako da ni glih najbolj zabavno, pa nimamo razpisanega nobenega izpita, kljub temu, da lani smo imeli pri večini predmetov še pač izpite. Letos imamo samo en izpit od šestih predmetov, ki jih imamo zdaj, se mi zdi, da jih imamo šest, pa maybe pet. Tako da ja, ni mi najbolj fajn, fajn mi je, da lahko zdelamo doma, pa da bi lahko recimo hodila v službo, ampak zdaj, ko ne hodim v službo, mi je ful badno skozi biti sam doma, ampak ja. Kaj sem že odla? Ja, ja, tako da ni mi najboljša tale situacija, nažalost. In potem še imam vprašanje, kaj je moj moto v življenju? It is what it is, nevedam se. Ne vem, ne vem, če imam glih prav specifičen moto v življenju. In potem imam še vprašanje, kje živim. Živim v Ljubljani, nisem v Mariboru, kaj niso vpraševali, sem sicer iz Štajerske, živim na Štajerskega konca, nisem z Maribora, ampak sem okolica Maribora, ampak ne živim v Mariboru. Živim v Ljubljani, že tretje leto. Ja, tretje leto. Uf, time flies. In potem imam vprašanje, če imam fanta in če se bo pojavila v videih. Imam fanta. Pojavila videa, ne vem, če se bo, ker se sam nekako izogiba tega, kaj pa imam in kako dolgo sva skupaj, okoli eno leto je že. Ja. Če vas pa še kaj zanima, če kaj nisem odgovorila, pa bi res ful ful radi vedeli, mi lahko pišete spodaj, bom odgovorila v novem vlogu. Me pa zanima, kak ste vi z vlogmes, če bi radi gledali vlogmes, torej da je vlogala, oziroma vloge objavljala vsak dan, kar se meni zdi ful naporno in pač ne vem, če kdo želi vidjeti mene res striktno vsak dan. Ampak dajte mi napovedati, če bi radi me videli vsak dan. Kljub sem prišla z prehoda, cela premrožena,
Lasi so mi kar malo skravžali in tu sem zdaj se grejam pri moji rdeči lučki. No, zdaj sem se že prestala v posteljo, ki me je ful zebe. Jaz gledam tukaj Gilmore Girls, of course. Gledam, medtem ko fant je tam v kuhni, tudi nekaj gleda in nama dela večerjo. Mislim, so palačinke, da vam bolj pokažem, kaj je. Lej! Ja, večerja! So excited. Hvala. Okay. So good. Za dobro jutro si delam zapiske za jutrišnji kolokvi. Fant mi dela kavo in potem bom med pitjem kave pogledala malo Gilmore Girls. Danes sem se zbudila malo boljše. Nisem tako ful razkuštrena. Ful se mi ne da. Danes sem malo zadaj. Včeraj sem taki čas, mislim, da že imela skoraj dokončane zapiske. Danes, I'm getting there, bomo rekli. Tak da ja. Ampak je res, da včeraj sem delala res sam do povdne, danes bom pa delala še pol kasneje. Oziroma, zapiske bom probala narediti čim prej, učila se bom pa pač malo kasneje, verjetno. Teda ja, zdaj za vlogme sem vas vprašala in ste rekli, večina vas je rekla, da bi pač radi gledali vlogmes. Kar pomeni, da bi delala, probala narediti vlog vsak dan, oziroma en video na dan, torej ali itak vlogi, pa potem še videi. In vam bom dala tudi na YouTube prav anketo in prosim, če jo rešite, da vem, kak naj objavljam videe. Če gledate ta video, mi lažje tukaj spodaj komentirate. Glavne, ne vem, ali naj torej objavim recimo 1. december zvečer, ali naj objavim 2. zjutraj. Zaradi tega, ker če objavim zvečer, pomeni, da recimo vlogam do nekje 9, pa pol se z editam pa probam objaviti do 10, torej pač v bistvu ni celoten dan, medtem ko če gledamo, da objavim 2, torej zjutraj, pa lahko v bistvu vlogam čist do večera, pa zjutraj z editam pa ga objavim, ne vem, ob 9 ali pa nekaj tajega, ali pa srednjeva, kakorkoli, to je ena izbira, pol me zanima, torej, če naredim 24, oziroma 31 vlogov v decembru. Če bi radi, ne vem, da vseeno objavljam normalne videe, torej, da bi se potem zgodilo, da sta en dan 2 videa, ali da tisti dan, ko imam normalen video, ne objavim vloga. Drugo vprašanje. To mislim, da je tudi to. Tako da, ja, bom dansko probala letos vlogati tale vlogmes čim bolj. Lahko imate spodaj ideja, kaj tudi naj delam, kaj bi radi videli. Recimo, ker pač je vsak dan in moji dnevi so približno enaki, torej bom vsak dan probala izpostaviti nekaj drugega. Torej recimo, če bi en dan rad videli, ne vem, kaj kuham, če mi lahko predlagate, kaj kuham, potem, če bi rad videli recimo moj njegov kože ali pa kaj takega, da vključim pač v vloge ali pa recimo, če bi rad, da govorim o kateri specifični temi v enem dnevu in da je pol malo bolj tematsko na to temo vlog, da ni res vsak dan identičen, teda ja. Če imate slučajno kakršne koli ideje, lahko se spodaj. Zdaj pa grem jaz tukaj dalje. Korporativno komuniciranje, upravljanje korporativnega ogleda. Uganite, kdo je prekinil učenje. ne, hito se pač. Pogovarjala sem se zatem pa z mamo, da bi pač se poklicali, ko so na kosilo pri babici pa dedel. Ampak se zdaj na toliko družijo zaradi korone, tako da niso šli dje na kosilo, ampak sta gli babica, ata pa mama pri babici pa dedejo pač zunaj, pa niso bili pač skupaj. In ja, so me facetimali, da sem pol še babica pa dedejo pozdravila pa videla, pa potem so se še malo z mamo pa zatem pokvarjali, mama je ker nas prehodo gor po bregi, ona nič nje ne ostavi. Teda zdaj bom šla dalje delati zapiske. Ampak ura je že 12. In po mojem bo vseeno malo tudi kosilo, ne vem, enih, pol dveh, tako da ja. Drugače pa ne vem, ko sem vam včeraj razlagala, da sem nekaj se slabo počutila, danes sem se zbudila. Sem imela ful čudne sanje, da sem imela v nekem kultu. In potem sem imela podgano v grlu, tako tukaj noter in me je ful bolelo po noči. In potem sem se tudi zbudila in sem malo kašljala, teda mogoče sem dejansko kaj prehladena oziroma bolana. Sem se predstavila nazaj v posteljo, da bom dejala zapiske. Imam že vse pripravljeno, ker jaz sem ful pridna, ne, pač, sploh danes.
prispelo je kosilo. In sicer jaz imam girice in lignje, upam, da bojo dobre. In pa fant ima še postr in pomfri. Ura je 4 bo. Nijam ure, da se hotla pogleda, koliko je ura. Mislim, da je dejansko, ja, 3:30 je ura. Uspela sem dokončati zapiske do konca, najedla sem se in zdaj si bom vzela, privoščila ponovno pauzo. gledala bom midve z mamo, ker pač to zdaj itak skozi gledam. Drugač pa ne vem, če sem vam kaj rekla oziroma omenila, ampak fik sem vse enkrat rekla, da zdaj sem začela midva gledati Designated Survivor. Je pač politična serija, ampak je to ena izmed najboljših serij, ki sem jih kdarkoli gledala, če ne najboljša. Pač mislim, ne moram reči najboljša, zaradi tega, ker imam rada serija, tako so Vampire Diaries, pa te midvi z mamo, pa to, ko mi jih milijonkrat pogledala. Ampak pač ne vem, kaj je na tej seriji Designated Survivor, da pač je tak noro. Pač vsak del has you glued to your seat, pač res je tako, ono, vsak del, ko se konča, si sam tak, fuck, moram gledati naslednjega, teda, če vas, mislim, tudi če vas na mojem politike zanima, je fajn, da probate pogledati, pa me zanima, če vam bi dansko bilo cool, ker jaz sem pogledala prvi del, pa sem bila sam tak, oziroma, jaz sem pogledala promo za serijo in sem jela kurjo kožo, pa na jok mi je šlo. Teda, ura je 8 in jaz se učim korporativno komuniciranje. Vročino imam 37,5 trenutno. Ne vem, če sem vam to prej omenila. For some reason imam vročino, tako da bom verjetno vse eno, če jutri ne bo boljše, poklicala zdravnico, pa ji pač povedala. Tako ja. To je zdaj v bistvu screenshot iz knjige in pa imam tu spet pretipkano. Se večinoma vseeno je tipkano, a ja. Ampak imam samo kakaj dodatne razlage ali pa kaj, ko se mi pač ni dalo vsega prepisovati, sem ker noter vstavila. Ni dosti zaradi tega, ker realno so sam 2 ali 3 predavanja. Od zadnjega kolokvija, teda pač ne more biti full. Mislim, da je okoli 40 strani v knjigi njegove. Teda ja, pač ni neke full zdaj sile, ampak jaz sem tak, ko se ti pač ne da vsak teden imeti kolokvije na 2 tedna, se sploh ne vem, kdaj smeja na zadnje. Mislim, da je v prvem tedenske vlogo. Hvala, da ste gledali ta vlog, pa verjetno se vidimo za prvi dan vlog mesa, ki je dejansko čez 2 dni. Ja, oziroma, ko da gledate, bo že naslednji dan. Ja.